Današnji večer posvečamo kritiki seksizma v slovenskem javnem prostoru. Na spletni strani Bodeče neže smo uspeli izbrati 28 seksističnih izjav. Glasovalo je skoraj 900 ljudi, ki so povprečju oddali glas 18 izjavam od 28, kar v bistvu skupaj nanese, da je bilo oddanih 15.557 glasov. Kar nekaj število. Da se posvetimo tistim petim izjavam, ki so na spletu prejele največ glasov. Z vašo pomočjo se je Bodeča neža zapičila v 28 javnih izjav, med katerimi bomo danes izbrali najbolj seksistično iz obdobja med marcem 2016 in marcem 2017. Kot gotovo veste, je seksizem v javnosti veliko pogostejši, kot bi lahko sodili po številu zbranih izjav. Slednje odraža predvsem dejstvo, da jih je prispevala le peščica ljudi. Zato vas na tem mestu pozivamo, berite sovražni nam tisk in izpostavite ga neži Bodeči. Ima zelo veliko bodic. Kdo je glasoval že na spletu, ve, da izbira ni lahka. Meje med spolnim stereotipiziranjem, prikritim seksizmom in odkritim seksizmom niso vedno jasne. Ob glasovanju pa je treba pomisliti tudi, kako vpliven je govorec ali govorka in kako daljnosežne so lahko posledice njegovih ali njenih izjav. In za konec samo še to, da je Bodeča neža bila v osnovi mišljena kot izobraževalni projekt, namenjen političnemu osveščanju. In četudi zelo nerade ustrajamo pri kazanju s prstom na konkretne govorce in govorke, vse kaže, da je to edini način, da se bo naslednjič morda kdo le ugriznil jezik, preden bo v naš skupni javni prostor izpljunil kakšno seksistično spet, pa čeprav bo to storil samo iz strahu pred Bodečo nežo. Hvala. Zdaj pa jaz na oder prav lepo povabila kolektiv Improške, ki nam bodo teh pet izjav, ki so se uvrstile med top seksističnih izjav, da bodo pač prebrale, obrazložile in tudi uporabile kot inspiracijo pri svojem performansu. Živjo, mi smo Improške, smo improvizacijska skupina, improvizacija pomeni, da pač točno ne vemo, kako bomo zdaj delali. Vemo, da bomo neko formo prizorov, ampak zato, da bomo pač te prizore delali, morate pač vi sodelovati. Tako da, preden bomo začeli, se bomo malo gledali. Če ste za to, vi morate zdaj kaj reči. Jaz mislim, da najprej se ogrejamo, tako da v bistvu se kaj povemo. Naprimer, meni, vi veste, kako je nam ime, jaz sem vem, kako je vam ime, in pa če se počemo spoznati, ko bomo rekli, pišite zdaj, poveste svoje ime. 3-4, zdaj! Ok, živjo. Bom najprej prebrala samo izjavo, pa pustila za naše igravke Inspirira, saj je res inspirativna. Resnično vsak otrok je spočit z ljubeznijo, razen tisti, ki so posiljeni. So pa nekatere ženske posiljene, ampak tudi tem posiljenim ženskam je treba pomagati, da rodijo otroke. Ker bodo potem srečne, tiste posiljevalce pa lahko kaznujemo od 1 do 10 let zapora. Oh!
prišla. Kaj? Tam je en, zarjavi mi, ampak... Bomo že pol popravili. Okay. Graf kaže, da vam gre sam na gor. Ok, torej jutri si ti na vrsti, ne? Joj, jaz te vem, če bom jutri lahko, kaj... No, čak mal. Sej, imamo razdaljene dneve, ne? Ja, ampak... Pa jaz sem te že prejšen let pokrivala. Ta citat žali in ponižuje še posebej tiste ženske, ki so naredile splav. Cilj je seveda znan, prepoved ali vsaj omejitev pravice do umetne prekinitve nosečnosti. LDS in zdaj SNC sta popolnoma uničili vzgojo v šolah, tako da zdaj vodijo lezbike, pedri in razni zagovorniki teorije spolov. Zgroženostjo sem prebral tale dopis in prepričan sem, da bi fante ozdravilo le nekaj močnih klofut, kar pa po prepričanjih LGBT-jevcev ne bi bilo vzgojno. Gospo učiteljico prosim, da fantom, ki se gredo v te neumnosti, sporočite, da okolikor se bo kakršenkoli fakin dotaknil mojih čerk, bo imel opravka z menoj. Jaz pa nisem zagovornik permisivne vzgoje, ki jo vodijo nekateri na naši šoli. Samo poglejte, kaj je izjavil diamantni maturant. Da je on feminist, mu bom dal, ja. Tista šola, ki mu je dala ta naziv, je pol hudiča vredna, njihovim učiteljem biologije bi morali vzeti nazive, mulca pa dobro sklofutati. Jej, in dajmo aplauz za predzadnji prizor. Tukaj sta dva umivalnika, taka tako nizka, tukaj sta dve stranišči, taki tudi tako nizki, tukaj so omare, polni igrač, tukaj so pa ležalniki. Tukaj je pa ena taka preproga, na preprogi je tako celo mesto, ene ceste so, pa avtički, pa hiše so narisane in zdaj je ravno odmor, ker so imeli zdaj malico, zdaj odmor. Ampak ne vem, če smem, ka moram vprašati gospo učitelj.
nismo punca ali pa fanti, pa to pa je ne smije reč. Tako kot jaz ne bi smel postaviti in prihiš, zakaj sem postavil in prihiš in mene, pa jo bi še mene ustelal. Čerk bo imel opravka z mano v reporterju 16. decembra 2016. Utemeljitev. Za domnevno nasilje in spolno nadlegovanje strani osnovnošolcev omenjenih v članku gospod Jelinčič obtožuje pedagoško osebje, domnevne lezbike, pedri in razni zagovorniki teorije spola. Osebju svetuje, da naj odgovori z nasiljem, olja na ogen njegovih žalitev pa prilivata še novinar in revija Reporter, ki ob članku objavi fotografijo gospoda Jelinčiča s puško v roki. Gospod Jelinčič bi osebno nasilno obračunal tudi z dijakom, ki je deklariran feminist. Sprašujemo se, kje je razlika med njegovim sovražnim govorom in nasiljem, ki ga nad sošolkami, sošolci in pedagoškimi delavci domnevno izvajajo omenjeni učenci.
Morda o tem, da gospod Biščak in gospod Jelinčič za širjenje sovražnega govora izkoriščata medije in imata s tem veliko večjo moč od domnevnih nasilnežev, ki jih obsojata. Za dodatno utemeljitev glejte dr. Boris Vezjak, da te postavlja, ne vem, to, nekje na internetu. Torej, glasove bomo kmalo prešteli. V tem času pa na oder vabim skrbnico za duhovno formo Kvet feminist, mednarodno mojstrico joge družbenih gibanj in družbene analize, avtorica uspešnic in feminističnih eliksirjev. Skratka, gre za pravo feministično gurujko, ki prenaša starodavna feministična izročila. Prosim en velik, topel aplavz za Savinjo, zakaj? Pozdravljena. Moje ime je Savinja Zakaj. Ne bom ponavljala vseh presečkov, ki sem jih slišala v napovedniku. Bom pa le rekla, da nocoj tukaj v tem prostoru, v tem avtonomnem prostoru, čutim skupnost. Čutim različne posameznice, kvire feministične scene. Zaznavam vas in vas pozdravljam. Veseli me, da ste se zbrali v takem številu, da bomo nocoj skupaj začutile energijo, ki nam bo pomagala v boju proti seksizmu. Jaz vedno znam reči, da smo kvir feministke kot svetilnik. Svetilnik, ki sveti luč na poti družbenih sprememb. Smo pa obenem kot voda. Kvir feministke smo kot voda, ki si utira pot in pronica v vsako poro družbe. Kvir feministke smo kot milijon vrst sladoleda, različnih, vse različne, a skupaj v banjici. Tvorimo skupnost. Res je smešno, tudi sama sem se nasmejala, kaki od nominiranih izjav, res so zabavne. Kaj ne še povem, lahko začnemo, namreč organizatorke so me povabile, da izvedem z vami meditacijo, ki bo očistila prostor in vse nas očistila seksizma. Sveda pa najprej, preden začnemo, moramo odpreti svojo feministično, kvir feministično čakro. A smo pripravljene? Ja. Bravo, tako je kar pogumno. Bom začela jaz, potem boste pa še vi. Gre za starodavno feministično izročilo. No, sedaj pa še skupaj. Jaz se počutim čisto novo, pripravljeno za boj. Sedaj pa vsi skupaj, vse skupaj.
pa lepo prosim, lahko izražate čisto sebi lastne kvir feministične zvoke. Vse smo drugačne in posebne. No, lepo prosim, primite se za del telesa, kjer čutite svojo feministično čakro. Jaz imam tukaj. No, vsi skupaj. A se držite? Dovolj za mocoj. Jaz sem kar odprta. Sedaj pa, ko sem odpela svojo čakro, sem začutila vas vse tukaj v prostoru in me zanima, kdo je Špela? A ste vi Špela? Kar pogumno, kje je Špela? Jaz sem Špela. A, vi ste Špela. Kako lepo, začutila sem najbolj vašo kvir feministično čakro. Eksplodirala je. Ja. Me je kar skrbelo včasih, je moja kvir feministična aura je tako široka in ogromna, da včasih začutim tudi feministične duše iz sosednjih blokov. Sveto danes mi bilo tako hvala Špela. No, sedaj pa bom spet vzela svoj plonkec, kaj ti je zelo pomembno, da vsako besedo slišimo, da vse gibe izvajamo. Torej, začnemo z meditacijo. Upam, da vse sedite udobno in sproščeno, kajti to je zelo pomembno, da si dovolite biti prisotne v tem trenutku. Torej, najprej zaprimo oči. Vse lepo počasi zapremo oči. Vidim vaše oči, zaprite oči. Tako močne svetlove pa ni, zaprite oči. Tako ja, vse skupaj zapremo oči in si dovolimo v pogled v notranji svet naših občutkov. Zaprtimi očmi. Počasi in postopoma pustite, da vašo zavest zapusti vse seksistično sranje tega sveta. Zaprtimi očmi. Vdihnite in izdihnite. Začutite, kako se iz vas izliva ves drek spolne spranosti. Vdih, izdih. Vdihnemo feminizem. Izdihnemo seksizem. Prosim si z mano, vdihnemo feminizem. Izdihnemo seksizem. Če se v vaše misli prikrade kak seksistični drek, samo preusmerimo pozornost nazaj na dih. Vdihnemo feminizem, izdihnemo seksizem. Z vsakim dihom začutite svoje telo, ki pravi fuck off! Fuck off! Fuck off! Kaj ponavljajte z mano vdih in na izdih? Fuck off! Še fuck off! Ja! Fuck off! Tako. Z vsakim dihom postajamo lažje in vsi seksistični drekači se razblinijo v nič. Vdih,
vdih. Vdihnemo okvir. Izdihnemo heteronormativnost. Vdihnemo nebinarnost. Izdihnemo spolno nasilje. Vdihnemo Judith Butler. Izdihnemo Donalda Trumpa. Čorno zaprte oči imamo, ja, tako. Vdihnemo Silvio Federici. Izdihnemo Silvia Berlusconia. Vdihnemo Simone de Beauvoir. Izdihnemo Marine Le Pen. Tako, vdih, izdih. Vdihnemo rdeče zore. Izdihnemo Boruta Pahorja. In še na zadnje. Vdihnemo svež pomladanski zrak. In izbruhamo Romana Vodeba. Ki je samo odšlo skozi okna, ki so odprta, vidim. Hvala lepa Špeli. Tako, mislim, da smo vse skupaj pripravljene, da vstopimo v novo feministično leto in da lahko tudi izvemo, koga bo bodeča Neža najbolj zbodla. Hvala lepa, vami sem bila Savinja Zakaj. Na tretjem mestu je izjava po številko 4 od Zmaga Jelinčiča, Plemenite plesni. In potem imamo zelo zanimiv rezultat, kajti ostaneta nam dve izjavi od Angelice Liković. In ja, ne boste verjeli, obe izjavi ste prejeli enako število glasov. Torej, absolutna zmagovalka je Mirka Nikolič, kateri pač ne čestitamo za to nagrado, ne, bodeča Neža. Seveda pa bi rada čestitala vam za sodelovanje preko spleta in danes v živo.